Kažem Danje danas? Treći dan, treći. Dobro jutro na radiju Robin, 8 je i 14 minuta. Dobro jutro, danas z nami Anja Suska, vlogerka, influencerka. Daj nas tvoje praklinje, fest popa! Suska, kje bomo djeli danas? Samo po čeli, lej, samo po čeli. Kako še mi imput, veš zuno piko ga na čeli. Kje še enke projekte zdane možete? Med, jogurt in hlino. Zdaj lahko daš tudi druge reči. Ja, ja, da ima to stoji pol ali moš vsakim sproz znova zmišati? Ne, ne, fajn je, da zmišljaš, kaj se posuši. In koliko cajta mora zdaj to simo gor na čelu? 10-15 minut, ajde. Okay. Ja, to se že klapa 20 minut. Čila ulica Mari, ja. Je prišla na kafe in komunicira s telefonom. Ja, ma kaj čem? Če imam 5 minut cajta? Ja, 5 minut cajta si moraš vzeti za me. Evo postrežba. Kafečke. Teka, žin, ma kaj bomo zdaj spravili pole? Vse so že vajeni, se te poznajo, koliko let že? Okay, leta in leta me poznajo. Svetačna juha. Kaj imam tukaj, to teraz njo igrače? Ben pokaže, vrži vam se igrače, da bomo videli te. Zdaj nam bo pokazala. Imam samo dve. Selfa. So, I'm just gonna play with these toys. And subscribe to my video. Okay. Evo, za kosilo sem si skuhala cvetačno juho in pa solato z jajcem in sončničnimi semeni. Zdaj si delam čaj. Zmeraj, ko prijem delat, spijem ful čaju. Ma tudi doma zvečer si skuham čaj. Res, kafet bolj malo, dobro, zdaj, danes in včeraj sem spila dve kafeti in čaje. Čaje. Po današnjem treningu, kaj končamo, ob 7, imamo danes Body and Mind, to pomeni, da po treningu imamo potem še sprostitev in raztezanje in takrat jaz skuham čaj, zaprem luči, dam dišavo, tako da je res tako sproščujoče in punce imajo to ful rade in jaz tudi, kaj je res nekaj tako, da si vzamemo zase cajt in se malo bolj toplo oblečemo in ležimo na blazinah in meditiramo in je super. Se je, kot da bi prišli na masažo. Ha? Kot da bi prišli na... Nima serijo. Nima serijo, sem pa jaz. Duhane, kaj bom jedla za večerjo? Cvetačno juho. Ta sistem, da si skuhaš za kosilo in imaš potem za večerjo, se mi kar dopade, ker prišparaš na cajti. Zdravom bom nadela si polnozrnato tortiljo in si namazala s tem čili namazam iz tofuja, ker se mi dopade. Tako da tu mineštra zakon. Rešimo na hitro dnevnih zdravih navad. Danes sem delala jogo, meditirala, pazi to. Pa bom šla pred 10.30, tudi včera sem, brez skrbi, včera sem tudi. In kuhala sem doma, naredila sem si mineštro. In nisem telovadila, danes sem imela pauzo, zato ker čutim, da sem kar precej prehlajena. Pila sem dosti, res dosti, ker sem hodila skozi lulat. Tako da, super, najboljši do zdaj, opravljeno. Sem spotuša, sem rdeča kot paprika. Če vas večer prime volja po sladkem, ker vem, da eni imajo večje probleme s tem, jaz sicer ne, no zdaj mi je zapašalo, si kakšenkrat pripravim jaz kakao. To jaz imam že zmešan kakao, je noter presni kakao, kokosov sladkor in celjonski cimet. Tako da tu si zmešan dve žlički z mlekom, riževim mlekom bom zmešala. Tako da, mogoče navaden kakao, ne tisti Nesquik, ampak v bistvu pravi kakao z kakšnim žličko cimeta, z kakšnim žličko mogoče kokosovega sladkorja ali pa agavin sirup, si lahko malo posladkate noter, navijem. Lih tako malo, da se pocrta, če vam manjka cukra, ne, zvečer. Veste, kaj vam še nisem rekla v tem izzivu? Pritisnem ten velik like. Teha še nisem rekla. Tako da danes dajte ha partisant, se vidimo jutre v novem dnevu in lepo se mejte. Lahko noč.